če bi še vedno imeli prejšnjo vlado. Ne vem, o čem govorite. To smo dosegli. Skupina za to področje ima čas do konca oktobra za pripravo rešitev. Pa vas prosim, da takrat imenujete enega samega državljana Republike Slovenije, ki v dosedanjih 6 protikoronskih paketih ni bil naslovljen. To si lahko privoščijo samo najbogatejši. Če imajo denar. Stavka rdečega Forda, eno prostorca, Ljubljana 16, pa ne vem, koliko je junulje, notri, kar se ima dole. Zakaj ga morate ustaviti? A pa lahko veste, kaj je problem, zakaj bi moral ustaviti, kaj je narobe naredil? Do. Kaj je nul, kaj ste slišali za lepo Boki Tokiju. Niste slišali, kaj ste strobi, nisi pravi. In potek epidemije čakati mesece in mesece, da se bo nekaj uskladilo, čeprav naprej vemo, da se ne bo. Slovenija je že 8 tednov v lockdownu, pa smo kljub temu prvi v Evropski uniji. Skratka, ljudje vam ne zaupajo. In da si medijski pluralizem razumete in predstavljate nekoliko po svoje. Za debirokratizacijo. Pred volitvami ste dejali, da za vsak nov predpis naj se 2 ukine. In tega se vi sedaj ne držite. Medtem, ko je umiralo po 60 ljudi na dan, ste vi počeli kaj, če vam samo naštejem par stvari. Zablokirali sredstva Slovenski tiskovni agenciji, poskušali obglaviti RTV, spustili Madžarsko v drugi tir, sprejeli zakon o 780-milijonski nabavi orožja, prepovedali referendum, nekemu reperju kar tako vzeli status samozaposlenega v kulturi, kar je tako, kot da bi Furs nekomu zablokiral firmo, ker pač reče neki proti vladi. Se prepirali s protestniki, kulturniki, tujimi diplomati, potem podirali neke snežake pred parlamentom, nehali plačevati filmarjem in jih spravili na rob bankrota, razglasili Donalda Trumpa za zmagovalca ameriških volitev, glasovali proti resoluciji Svetovne zdravstvene organizacije, ki bi zagotovila humanitarno pomoč palestincem v krizi, šli kupovati orožje v Izrael, tvitnili po 100-krat na dan. Glejte, obstaja pač realni kruti svet, in obstaja virtualna resničnost. In nekje vmes dopustil, da se v vašem strankarskem tedniku Demokracija pojavljajo članki, ki pišejo o tujcih kot o plesni in plevelu, kar bom jaz rekel, da je neka polnokrvna nacistična propaganda. Zato je v bistvu moje vprašanje sledeče, gospod Janša. A si vi sploh želite čim prejšnjega konca te epidemije, ker zdi se mi, da vam stanje tako, kot je naravnost ustreza? Na voljo 120 postelj z 1391, 19 postelj za intenzivno zdravljenje, 451 postelj na 100 tisoč prebivalcev. 442, se pravi 30 manj, 813 postelj, se daj še enkrat več. Od tega 10 milijard, 1800 milijard evrov, torej vlada se ukvarja z epidemijo, žal se pa opozicija ne ukvarja z ničemer drugim kot z rušenjem vlade v času epidemije. O tem, koliko se vlada ukvarja z epidemijo, govorijo podatki in sem povedal, najslabši smo v Evropski uniji. Me skrbi, da je to samo napoved, kam boste to državo odpeljali, če vas pustimo na oblasti. Nacionalni preiskovalni urad pa recimo kar v roke prijateljce Roka Snežiča, torej obsojenega davčnega utajevalca, ki ste ga spoznali kje? Na Dobu. Glede na to, da ste 8 tednov zavozili ali sploh na... Predsednik vlade, imate besedo za odgovor, dopolnitev odgovor. Ja. Torej v realnem svetu, ne, Slovenija po nobenem kriteriju ni najslabša v spopadu z epidemijo v Evropi. Ne. Imajo različne države pač različne podatke, ker so v različnih fazah. Lažejo slovenski mediji. In govorite o virtualni realnosti. Kole vam bom povedal. Za vas
očitno vsi lažejo. Lažejo slovenski mediji, lažejo svetovni mediji, laže Evropska unija, laže Zahod. Vsi lažejo, razen tega univerzuma, ki ste ga vi vzpostavili okrog Nove24 in povezanega medijskega omrežja. Voda, težko ste vi tisti, ki se izrekate o tem, kaj je virtualna realnost, ker virtualno realnost ste vzpostavili za svoje politične potrebe, ker ste pripeljali Slovenijo v situacijo, kjer se sodržavljani ne morejo več strinjati, več niti v tem, a je nebo modro, a je rumeno. Pač vaši bodo rekli, da je rumeno, zaradi tega, ker so jim pri kdo vam laže na Novi 24 rekli, da lažejo tisti, ki pravijo, da je modro. Pač tukaj smo. In to je izjemno nevarna situacija.